En aplavz, prosim, za Cirila Komotarja. Pozdravljen. Ja, mislim, da je naslov naše preditve Premik več kot nalaž zate. Ogromno se ukvarjaš s premikanjem. Tvoja strast so avtomobili. Ja, od nekdaj. Od nekdaj in to ni naključje, bomo rekli. Ne? Namreč si Ciril Komotar III. Ja. Plemeniti. Ja. Tudi. Tudi. Si v žlahti z... Ne, nisi. Bog okay. Ne daj. Ok, dobro. To sem si všeč, ampak toliko pa spet. Zmago je pa sam je. Ja. Ciril Komotar III. Zato, ker je bil njegov oče Ciril, dedek Ciril. Ja, nimaš še sina? Ne, in tudi moja žena se boji, da ga bom imel. Ne? Ker se ve, kako mu bo ime. Okay. Pričakujemo Cirila IV. Ja, okay. Ja, jaz ne vijam. Tvoj oče je bil delavec na Avtomoto zvezi Slovenije. Res je. Ja, ok, razumljivo, to je bilo njegovo delo, si bil krok, ampak kaj je tisto, kar te je povleklo? Veš kaj, avtomobili so mi bili dobesedno položeni v zibelko. Ne? Oče je bil na Avtomoto zvezi Slovenije 30-35 let praktično, od takrat, ki je začel delati pa do upokojitve. In valjda jabolko ne pade daleč od drevesa. In kot majhen otrok sem bil najprej izpostavljen motorjem, potem je mama rekla stop, pa ne samo men, tudi fotru, ne, zato, kaj, veš, ne? Ker je rad se vozil po zadnjih pa tako naprej. Potem so mi pa ostali avtomobili. In če si zasvojen z nečim od majhnega, pri meni so to avtomobili pa košarka, potem je temu težko pobegniti. Pa sladkor. Ajde. Tri stvari. Ja, ene se bolj očitno vidi, da si z njimi zasvojen. Ne! Nisem to mislil, ampak imaš pač Jordana, ne? Na Majzer. To se. Dobro. Pa si pol, recimo, kle na Krasu, če si bil res strasten, nisi bil kaj bogat, si furo Tomosa in si pol to šraufu in se je skozi to videlo strasti, tudi ti sam šraufu te motorje. A veš, da ne, se to je zanimivo. Jaz sem vedno rad prebiral kataloge, pa vedno sem rad bral, pa zelo rad sem pisal. Pa sem pa, zasvojenost je hudič, ne? Ker ti imaš furo avtomobile, nimaš pa nekakšnega dostopa do njih, ne? Pač jaz sem hotel vse avte pelat, ne sem tistega doma, še preden sem mu izpit. In potem moj oče je vmes umrl in tudi ta vez neposredno z avtomobilizmom prek Avtomoto zveze Slovenije je zginila. Potem sem pa jaz en dan, ko sem bil že nekaj časa zaljubljen v avtomobile, seveda videl en zelo hud športno avto, ki se je pelil po Ljubljani, nek Porsche je bil takrat 500 000 evrov oziroma mark vreden. In sem jaz se spomnil, da moj pokojni oče je pa tega človeka poznal, nek poslovnež. In se rekel, ne, zdaj pa moram jaz zanimiti, čez dve polne sem zavil in sem šel za njih in sem ga najdel nekje, njegov avto in sem ga čakal 1,5 ure, da je on zaključil s sestankom, ker sem pač upal, če je zdaj tukaj avto pustil, bo me da možakar prišel nazaj. In ko je prišel ven, sem se mu predstavil, ne, sem rekel, gospod Tomle, moje ime je Ciril Komotar in odprl vse skupaj z moja mama pravi, da kdor jezika špara, kruha strada, kar je res, sliši se pa zelo tako korni. In sem mu povedal, veste, vi ste pa poznal mojega očeta, kaj pa če bi mene pelil en krog? Seveda, on kot poslovnež zelo zaposlen ni imel časa, da bi mene pelil en krog. Sem pa vsem bil toliko smotan, sem rekel, dajte mi številko, vas bom poklical. In jaz sem ga seveda klical non-stop in me je imel pol nekaj časa, veš, čez kakšen mesec, dva je on ta že avto prodal, pa me je imel poln kufer, pa je rekel, pa dobro, pa kaj ti počneš v življenju? Pa sem rekel, bratu pomagam v pizzeriji, tako da sem kelnar, pa da školjke pucam, straniščne in tiste za jesti. Delam vse živo, ampak avtomobili so pa moja strast. Mim grede hodil sem tudi od avtomobilskega dilerja od enega do drugega in sem sedelil, da avto kupujem samo zato, da sem ga lahko pelil. In sem mu že ful razdelano igro, ker sem šel na Mercedes, pa sem rekel, da bi jaz Mercedes zakupil in so mi ga dali in sem se z njim odpelil na Porsche, zato da so videli, da sem z Mercedesom prišel, da sem pa bolj... A veš? No, in to je ni izmišljotina. No, in pol je rekel ta gospod Tomle, je rekel, Ciril, pa znaš ti pisati? Pa jaz tako, ja, spisal sem pa vedno 5, ker to mi pa res leži. Pa je rekel, ja pa ti veš, da imam jaz avtomobilsko revijo, pa jaz sem, In potem je rekel, pa daj mi napiš, če si kdaj že kakšen avto pelil, sem rekel, seveda sem kakšen avto pelil. Jaz se še zdaj spomnim, bil je torek zjutraj ob 8:30, ko sem poslal send na mailu in čez točno 2 uri je prišel mail nazaj, v katerem je pisalo, dragi Ciril, naslednjo sredo te v naši pisarni čaka novi Mercedes A. Prid ga boš vzel, pa ga boš pelil, pa boš kaj napisal. Men se je zmešal.
Jaz sem laufal po zgornjem štuku bajte, jaz sem se drl, jaz sem mislil, da si mi odpravil. Pride mama v zgornji štuk in pravi, kaj je narobe? Nič ni narobe, mami. In se deram naprej in laufam. In tako se je začela ta zgodba. In potem sem 2 leti delal tam za ston. In sem nabiral izkušnje. In sem vmes še vedno pucal stranišča. Pa delal vse, kar sem lahko, da sem lahko sploh zbral za bencin za svoj avto. No in po 2 letih garanja, pa nisem bil čist za ston, ampak res, če bil današnji denar, cel mesec sem delal za, ne vem, mogoče 200 evrov ali pa 150, ne. Samo nikakor do tega nisem mogel preživeti. Potem pa pač sem nekako zrasel v pisanju pa v fotografiji, da so me opazili v začetku konc 2005 na Siolu, to je spletni portal slovenski, verjetno ga kdo pozna. In ta revija je bila revija Motošport, ali ko se klica ta revija, na kateri se delo? Autoplošport. Okay. No in potem so me pa na Siolu opazili in so me povabili k sodelovanju in tako se je začela moja malo bolj resna ali pa zelo resna novinarska karijera do začetka 2017. No, vmes se pa potem konc 2016 oziroma sredini 2016 se je pa začel dogajati vlog Komotra minuta. Za tiste, ki ne veste, kaj je to vlog, blog je ne, pisanje, vlog je pa video. Spomne kakšen video dnevnik mojega življenja. Ker so mi ljudje, ki so bili okrog mene, so mi vse zgovorili, celi ti imaš zelo tak zanimiv življenjski stil. Vsak teden zamenjaš 2-3 avtomobile, od 10 tisoč evrov do 500 tisoč evrov. To se pravi, poleg avtomobilov je pa tukaj še non-stop potovanje v tujino, kamar te znamke povabijo, da voziš nove avtomobile, pa zanimivi hoteli, pa letališča, pa leti. Skratka, veliko enih stvari se ti dogaja, pa je moja partnerka potem rekla, pa to bi mogoče ljudi zanimalo, ker so mi tudi prijatelji non-stop sprašali, ki si bil, kaj si počel? Sem rekel, okej. In sem se pelil en dan proti Ljubljani in sem držal svoj telefon v roki. Ne? Sem rekel, stari, pa ti si vse, kar jaz rabim. In sem se začel snemati in tako je nastal ta vlog, ki je na moje presenečenje pa tudi veselje požel veliko zanimanje, predvsem tukaj v Sloveniji. Ampak da to počneš, ja, moraš imeti zanimivo življenje, saj lahko tudi, si tudi ja. domišljaš, da imaš zanimivo življenje, Simo. Tudi pomaga, ja. ne? Kaj zdaj sem se vse zlagal. Ne, ampak prej sem omenila že tvojega očeta, ki ti je dal to vzibelko, ja. Mislim, da že več kot pol tvojega življenja ga ni s tabo, ampak se vsak ja. dan spomneš na njega. Ja. In to, kar ti je najbolj dal za vlog, ne, je to, ja. da ti je v resnici vseeno, ne? Pa ne na ta način, da ti je vseeno, ampak ja. da ti vseeno, da to lahko delaš, da te ni sram se snemati samega sebe ja. in si misliti, kaj si bojo drugi mislili. Mislim, a veš, Slovenija je tako zelo specifična država, to vsi vemo, predvsem premalkrat smo toliko ponosni same, kolikrat bi morali biti. Mislim, kolikrat bi morali biti. Pa nas je, neroden nam je, pa tako, jaz se dobro zavedam, da malo ega vse moraš imeti, da se vsak dan postavljaš pred lečo in pol to deliš svetu, ne. Ampak se mi zdi, da vseeno v tem smislu, da jaz pač vem, kdo sem. Jaz sem se zavedal, da ko sem začel z avtomobili delati, pa to deliti v vesoljni Sloveniji, pa že prej kot novinar, da bo, a veš, Slovenci imamo zelo radi avtomobile, to je statusen simbol, da bo kdo mogoče mislil, pa daj, zakaj se zdaj važiš s tem avti, ne? Ampak mač meni je bilo vseeno, jaz vem, da se s temi avti ne važim. Jaz enako uživam v avtomobilu Rolls Royce, ki ima preproge iz kaledonske ovce, ki ti je neroden noter stopati s čevli, enako v njem uživam, pa se ne hecam kot v dači za 10 tisoč evrov. Zato, ker vsakem avtu, zaradi tega entuzijazma, sem sposoben najti nekaj, kar me zanima, kar me privlači. In pol v kombinaciji s pač to samozavestjo, da si sproščen sam sabo, mi ni problem tega deliti, ker mi je vse, kar si ljudi mislijo. Jaz vem, da je moje sporočilo iskreno. Obenem, pač jaz sem zelo počaščen, da danes oder delim s tako velikimi ljudmi. Jaz se zavedam, da tukaj so večje, težje zgodbe, ki lahko vplivajo na veliko več, kot kar jaz. Jaz imam zabavno vsebino, jaz govorim o avtomobilih, jaz si ne delam utvar. Ampak zame največji kompliment je to, da če nekdo gleda moj vlog, pa ga avtomobili sploh ne zanimajo, da reče, ej, pa mi je zanimivo, mi je to postalo blizu, ker avtomobili so, pa avtomobilska branža je tako v velik por človeškega življenja, pa se marsikateri niti ne zavedajo. Ne? Tudi slovensko gospodarstvo je zelo prepredeno z sodelovanjem z avtomobilskimi znamkami. Ne? Še največji kompliment, a veš, tako je, no? Jaz sem začel iz entuzijazma. In še zdaj to delam iz entuzijazma, ker sem kreativc, ker ljubim fotografijo, ker ljubim video, ker rad ustvarjam. Brez tega jaz ne bi mogel živeti. Ampak skozi čas, ko se je ta vlog začel dogajati, sem pa najdel še en razlog, zakaj ustrajam. Zakaj tako trdo delam, pa čeprav zgleda kot 5 minut po domača čen za jebancije. Zato, ker dobim na dnevni bazi, dobim feedback, dobim sporočila. Ciril, a veš, vsi imamo probleme, a ne? Enih imajo doma, pa frendi, pa to, pa smo danes že slišali za kakšnega počasih, pa prav pride trenutek sprostitve.
Da lahko vsaj za 5 minut pozabiš na svoj si vsak dan. In to je meni največji kompliment. Da mi je pisal en fant in rekel, jaz sem padel z motorjem, pa hrbet sem si zlomil. Jaz sem mislil, da ne bom mogel več. Jaz sem ležal v bolnici in sem mislil najhujš. Jaz sem mislil, ali da se bom pokončal, ali da ne morem več in da sem obupil. In sem najdel komotor minuto. In je dva tedna, v dveh tednih pogledal vse vloge za nazaj, ne vem, koliko je bilo 300. In da jaz lahko z 5 minutami heca nekomu polepšam dan, ali pa, ne bom rekel, rešim življenje, ampak da mu naredim znosne tiste dni, ki je res težko. To je meni največji kompliment. In to je tista stvar, ki mene poleg entuzijazma žene. To je pač glavno sporočilo, tudi ker hočem biti pozitivno naravnan. Vse se tudi zjokam v vlogu, pa je kdaj hodo, pa tako naprej. Ni mi naroden, vse en mi je. Če pač gre meni na jok, se bom pač zjokil. A veš, pa včasih radi držimo se nazaj, jaz pač tega ne počnem. Okay, kje pa Ciril vseeno potegne črto v smislu, ker zgleda kot en reality show, mi imamo res občutek, da smo s tabo, kažeš nam svojo ženo, kažeš nam svojo hčerko in vse se zdi, da ok, videli smo že vse, ampak kje pa Ciril reče, tega pa ne dam noter. Dobar, taka zelo preprosta pa jasna ločnica, nikoli ne bom pokazal poljuba, recimo. Če poljubim hčerko, če poljubim ženo. In verjetno vse, kar sledi, pač sem... več od poljuba. Ja, to pa ne vem. Ne, ka poljub je tista. Ne. A veš kaj, ljudje mislijo, da jaz non-stop strašim s tem telefonom vsak dan. Jaz sem se kot novinar naučil zbirati trenutke, pa opaziti, kdaj je tist primeren trenutek, da jaz to izkoristim ali pa kdaj ne. In nekako začutim vse, pa je to primerno ali ne. Če jaz enkrat na 3 tedne pokažem svojo ženo ali pa svojo hčerko, se mi to zdi še najmanjši kriminal. Ker če smo čisto iskreni, ljudje svoje otroke po svetu, pa tudi v Sloveniji, v medijih izkoriščajo veliko bolj. Mislim, na naslovnici reviji, posod, razumeš, pa je zdaj toliko star, pa je toliko star, pa zdaj že hod, pa come on, stari, no? A razumeš? In to je tak, po mojem mnenju, relativno poceni način, če svojega otroka skozi tlačeš v spredje. Jaz pa, če se mi zdi organsko, ali nekaj smešnega se je zgodil, pa tam ali nekam bom rekel, ava, dej reč nekaj, zdaj pogledaš, kaj pa nekaj naredi, da bo kao cool, pa te bom jaz posnel. To je, meni se zdi, da je to idiotsko, to je prisiljeno. Sam glede na to, koliko vložiš v otroka, je fajn, da ti kaj vrne, ne? Vsake tog časa. Recimo, danes mi je vrnila kepa v glavo. Sam sem bil ponosen. Zdaj si rekel, da zbiraš trenutke, kar je zelo pomembno zaradi časa montaže, ne? Ja. Kakšno to razmerje med posnetim in pol? Da, jaz cel dan zbiram posnetke, ne ves čas, vsak dan pa je pa pol tist trenutek, ko se moraš zbrati, pa ko gre vsi spat, greš ti delati. Moraš ustvariti, ker malo pa vsem čutim odgovornosti, da ustvarim video vsebino, da jo naslednji dan ljudje vidijo, ali pa, ne, če ne delam takrat, ko gre vsi spat, delam pa takrat, ko vsi še spijo. In to je pač 2-3 ure vsak dan, zato da jaz sestavim ta video. Ne. Koliko časa ti je vzel tisti najdaljši, da si največ časa porabil? Ja, 8 ur. To je pa, ne vem, s Tino Maze, ki so bila v avtomobilu, pa sta 2 telefona, jaz vse s telefonom snimal, veš. Ja. Si otežujem podal. In vse tudi na telefonu montiram in 8 ur je bilo montaže. S telefonom, s prsti. Ja. To vse na telefonu delam, ja. In si, dobro, da si omenil Tino Maze, ta je eden najbolj gledanih vlogov, top 3 bomo rekli. Ja. Posnel si jih ravno, danes si objavil 519. Po 192. si naredil prvo pauzo, ker je mogoče, da si zgrešil prvo pravilo vlogerja, da se ne sme ustaviti. Res je. Ampak ne. Ja, veš kaj, tako je. Fajn je, če si prisoten vsak dan, ker te pol ljudje jih malo navadaš. Ne? Ampak meni treba več dokazovati tega, da znam vsak dan vsebino pripraviti. Zdaj si vzamem malo več časa, pa mogoče ta malo kakovostnejša, pa tako naprej. Tako. S Tino Maze je bil zahteven projekt, najbrž, ker pač živiš pošteno si povedal od product placementa in tle, ko ti dajeno tako osebo, je projekt še malo bolj teži. Ja, ampak to ni bilo plačano, da se razumemo. Res ne? Kupite naše majce premikse v Šlovani, na zvezdico. Me zanima, če si se lotil tega projekta kaj drugače, ali si ga pač delal kakor enega izmed drugih? Ne, če se vrnava na začetek, ne, ker time's up, moj oče je rekel, bod to, kar si, pa ne glede na to, kdo stoji veš tukaj. Ne. Ali si ti, ali je predsednik države, pač vsi smo v osnovi isti. Jaz vem, da je to idealistično razmišljanje, ampak jaz to res verjamem. Zato mi je vseen. Priznam, da če bi ostal od mrtvih Dražen Petrovič, ne, da bi se po moje pokakal, ker on je pa res moj idol, ker mi je košarka, ne, Dražen, pa vsi vemo, kako je v klibu. Ampak v osnovi mi je pa vseeno, a je Tina Maze poleg mene ali je kdorkoli. In zato sem k temu intervjuju oziroma pogovoru pristopil, kot če bi se midva osedla v avto ali pa kdorkoli z publike, pač popolnoma neobremenjeno. Ker sem na takšen način
dobiš drugačno vrsto vsebino. Ljudje so rekli, da še nikoli niso videli Tine tako sproščene. Verjetno tudi zato, ker sem bil jaz, pa nisem imel neke agende, to mi povej. Zato so na koncu tudi kekca zapela. Pa še zmotil sem se. Pa še vic je povedala, ne? Pa še vic je povedala. In ne slabega. Ja. Veš kaj, ne sem en kup vprašanj. Tudi za te, vem, da so prijatelji, ko jih zanima govoril. Bolj avto. Ja, je res, ampak ni važno. Zato si tukaj. In mami ni žal, da nismo obdelali teh stvari, ker se mi zdi, da smo te vseeno spoznali to, kar si. Ker poleg tega, da delaš vloge, poleg tega, da si športno avto, navdušenec, da si tudi oče in da si v končni fazi človek in da si Ciril Komotra tretji in čakamo četrtega. Hvala lepa, da si bil gost v Premiku. Hvala lepa, pa hvala, da ste potrpeli z nami. Čau.